Čarobno božično drevesce. Bližal se je Božič in v Dolgouhčevi hiši se je trlo prijateljev in sorodnikov, ki so po prostoru razobešali papirnate verige in brskali po škatlah z bleščečimi božičnimi okraski in zvezdami. Srečen in vesel Božič, je zapel Dolgouhec in poplesaval naokrog. Za njegovim repkom pa se je vlekla svetleča papirnata kača. V sobo je stopila babica s polnim naročjem daril. Skoraj se je že pripravljeno, je rekla. Zdaj potrebujemo samo še božično drevesce. Kaj? Ni drevesca? Kam pa bomo postavili angelčka? Se je ustrašil Dolgouhec. Brez drevesca vendar ni božiča. Ne skrbi, se je zasmejal očka. Toplo se obleci in takoj se bomo odpravili poiskat božično drevesce. Živalce so se usule iz hiše v sijoč zimski dan. Puf! Očka je snežena kepa zadela naravnost v uho. Prijatelji so se zahihitali in začeli na kup grabiti še več snega. Nenadoma so začele z neba padati puhaste snežinke. Sneži! Je zaklicala Miša. Pridite! Je rekel očka. Raje hitro poiščimo drevesce. Kaj pa tole? Je vprašala Miša. Tole drevo je večje od cele Dolgouhčeve hiše, se je zasmejal Joško. Hiteli so od enega drevesa do drugega. Vendar so bila vsa previsoka, ali preveč razvojana, ali pa preveč bodeča. Nam bo sploh uspelo najti pravo drevo, je zavzdihnil Dolgouhec. Poglejmo še na drugo stran hriba, je predlagal očka. Tam je še veliko drugih dreves. Ko so pohiteli navzdol po hribu, je začelo močneje snežiti. Kje pa je Dolgouhec? Je vprašal očka in se ozrl skozi vrtinec snežink. Tukaj sem, je zavpil Dolgouhec. Našel sem drevesce za našega angelčka, poglejte! Ah, hurra! Je zapela Miša. Čudovito je! Živalce so skupnimi močmi začele vleči drevo navzgor po hribu in si utirati pot skozi vedno več škrtajočega snega. Pot do doma je bila dolga in z vsakim korakom so postajali bolj utrujeni in lačni. Moje stopale so popolnoma pri zibljah, je posmrkal Joško. Joj, mene pa zibe v nos in v šisa in v rep, se je stresla Miša. Naposled so le dosegli vrh hriba, a njihov domek je bil še vedno daleč stran. Preveč sem izčrpan, je zatarnal Dolgouhec in se sesedel na tla. Še malo, pa bomo doma, ga je potolažil očka in ga stisnil za tačko. Očka se je nasmihnil in odložil drevo na tla. Vsi splezajte nanj, je rekel. In trdno se primite. Buš! Drevo je poletelo po hribu navzdol. In živalce so švistnile skozi svetlikajoči se sneg ter pristale prav pred hišnim pragom. Tam jih je v topli hiški že čakala babica z vročo čokolado, ob kateri so si pogreli prezeble šapice. Nato so v hišo prinesli drevesce in začeli na njegove veje obešati koralde in okrasne kroglice. Očka je dvignil Dolgouhca in ta je na vrh drevesca postavil angelčka.
Srečen in vesel Božič, angelček, je rekel dolgoušec. Zdaj pa prižgimo lučke, je zaklical Joško. Sobo je napolnil lesketajoči žar na stotine svetlikajočih se pravličnih lučk. In živalce so se udobno namestile okrog svojega čarobnega, bleščečega božičnega drevesca.